ste danes poslali kakšno skrivno ljubezensko pisemce. Čeprav je praznik verjetno bolj poznan kot Valentinovo, pa imamo tudi Slovenci svojo različico Gregorjevo. In ne samo, da se danes ženijo ptički, če bi se znašli v času pred 16. stoletjem, bi bil to prvi pomladni dan. Poglejmo zakaj. Legenda o tem prazniku sega v 6. stoletje. Takrat je papež Gregor Veliki slavil god prav na prvi pomladni dan, ki je bil po tedanjem julijanskem koledarju 21. marca. A leta 1582 so uvedli štetje po novem koledarju. Ta se imenuje Gregorijanski, vendar po drugem papežu, ki mu je bilo prav tako ime Gregor. Gregorjevo se je takrat premaknilo, zato ga praznujemo nekoliko prej 12. marca in ne na prvi dan koledarske pomladi. Za Gregorjevo velja, da se takrat ženijo ptički, v vodi pa plavajo Gregor. Dekleta so se nekoč na Gregorjevo ozirala v nebo. Prva ptica, ki jo je dekle zagledalo tisti dan, je naznanila, kakšen bo njen mož. Pomladi so se veselili tudi rokodelci, saj pri svojem delu tega dne dalje niso več potrebovali luči. Zato so jo na predvečer Gregorjevega simbolično vrgli v vodo. Ta običaj je ponekod še vedno živ, predvsem na Gorenjskem in Koroškem. Gregorčke pa večer pred praznikom vodo spuščajo tudi v Ljubljani. Po gradaščici so tako blule številne razsvetljene barčice, ki so jih izdelali predvsem otroci s svojimi starši. Mamica je pripravila material za ladico, a ti mi jo je pomagal narediti. Zelovala smo jo tako, da smo vzela stiropor, gor iz kartonske škatle izrezala hišo in pritrdila, kot vidite, drugo, še eno hišo manjšo gor. Palce smo dobili, pa svečke, pa karton sem dal vrtko. In ko se je stemnilo, je reka zasijala v svojo lučk, da bi le seboj odnesla vse slabo, skrbi in zimo.